Skulpture, ki so bile včasih del organizirane parkovne površine znotraj industrijskega kompleksa Tovarne Mura, so zdaj mesto našle v središču mesta, natančneje na ulici Štefana Kovača. V 60-ih letih 20. stoletja si je takratno jugoslovansko gospodarstvo nekako zelo prizadevalo, da bi se usmerilo v tržno gospodarstvo, torej da bi na nek način konkuriralo tudi drugje po svetu z svojimi izdelki. Zato je seveda potrebovalo ustvarjalnost. Potrebovalo je ustvarjalnost v smislu oblikovanja izdelkov, torej dizajna, v smislu promocije teh izdelkov in na nek način je potrebovalo umetnike, da so bili zraven pri njihovem delu oziroma da so na nek način so zato spodbujali umetnost, kupovali so umetniške izdelke, torej kiparska dela, slikarska dela in na ta način so bile znotraj industrijskih kompleksov, tudi znotraj gospodarskih kompleksov oblikovane zelo pomembne umetniške zbirke. To je nekako šlo skupaj z idejo države, da je kultura, ustvarjalnost nekako v javnem in dostopna javnosti in da se javnost okoli tega lahko tudi izobražuje. Tudi danes ima država ta namen, ne? Ampak danes v gospodarstvu so pravzaprav drugi trendi in zelo težko rečemo, koliko gospodarstvo pravzaprav danes v današnjem času investira v odkup umetnosti, razen za tisto, ki jo ima v lastnih prostorih doma, torej koliko investira v muzeje, v galerije ali pa v neke javne zbirke ali pa svoje privatne zbirke ponuja javnosti. To nas mogoče še čaka, ko bomo malo bolj uspešni gospodarsko. Ampak te zbirke, ki so se na ta način zbrale skozi to v tem jugoslovanskem času, so pravzaprav v času privatizacije in dejansko prehoda v tržno gospodarstvo dejansko postale dostikrat predmet stečajne mase in so bile odprodane in na ta način je pravzaprav to grozilo tudi Murini zbirki umetnin. Takrat smo se v Pomurskem muzeju Murska Sobota, to je bilo leta 2010, menda, in pa v galeriji Murska Sobota odločili, da naredimo pravzaprav vse, da ta dela ohranimo v regiji, da ostanejo tukaj, kjer so jih ljudje enkrat že plačali in da ostanejo tukaj kot del pravzaprav nekakšnega duhovnega, kulturnega bogatstva te pokrajine in tega mesta. In veseli smo, da nam je skozi seveda ta leta to tudi uspelo. K temu prizadevanju je prisluhnilo Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije in seveda mestna občina Murska Sobota, ki sta prispevala sredstva najprej za odkup, zdaj pa seveda mestna občina tudi za postavitev celega tega, teh v ponovno za restavriranje in za ponovno postavitev. Torej, takrat smo se začeli, prvi del odkupa je bil narejen leta 2012, nismo uspeli takrat vse odkupiti, tako da je bila ena od skulptur odprodana, drugi pa potem v letu 2016. Galerija je pa tudi pridobila slike v svojo zbirko za tem odkupom. Takrat je bila v mestna občina oblikovala komisijo, ki naj na nek način določi pozicije, kaj se bo zatem dogajalo in kam bomo to umestili v mesto, na javne površine. In komisija takrat je v sestavi dr. Janez Balažic, dr. Robert Inhof, gospa Angelca Dokelmir, Mirko Rajnar in jaz. Smo se potem na nek odločili za restauratorja, to je Mirko Bratuša, akademski kipar, ki je restauriral štiri skulpture iz brona in smo se tudi odločili za lokacije, kje naj bi vse te skulpture stale. Vse to je potem sovpadlo tudi z to inštalacijo našega domačega akademskega kiparja Ladislava Danča, ki je bila leta 1963 narejena, postavljena v tistem prehodu med banko in pošto, potem ko so tam zgradili prizidek, ki so jo umaknili na nekdanjo stavbo glasbene šole in potem, ko je bila ta hiša prodana, tudi tam ni imela več svojega mesta, tako da smo nekako
nekako v tem paketu, potem iskali tudi prostor za to inštalacijo in veseli nas, da smo se, da, da je k temu pravzaprav se strinjala s tem, da jo namestimo nazaj na stavbo pošte, torej tudi Pošta Slovenije in Telekom, tako da smo to inštalacijo potem pri nas v bistvu zaščitili, pobarvali in smo tudi to namestili nazaj. Mislim, da smo zatem dobili zelo veliko. Danes je, kar se kulture tiče, umetnosti tiče, za mestno občino en vesel dan. In moram reči, da sem kot majhen otrok vsako jutro se vozil po Štefana Kovača ulici v službo in gledal, kako napreduje postavitev skulptur, ki smo jih skupaj z vsemi deležniki, kot je Metka povedala, začeli kupovati pred leti in uspešno, kolikor toliko uspešno, seveda uspeli rešiti pred prodajo. Simbolično je včeraj bila Mura baje prodana za drobiž. Mura, ki je vredna ne samo v materialu, v stavbah, ampak predvsem v ljudeh, ima seveda bistveno, bistveno večjo ceno. In če ne bi bilo te akcije muzeja, galerije, mestne občine, ministrstva, bi v tem drobižu ostala tudi ta bogata kulturna dediščina. To kulturno dediščino pravzaprav niso kupila podjetja, kot je bilo povedano. V bistvu so jo kupili ljudje za svojim delom, za svojimi plačami. In toliko večjo zadovoljstvo mi je, da se je komisija odločila, da te skulpture postavi neposredno ljudem nazaj pred stavbe, kjer živijo. Večinoma zaposlenih v Muri živi v teh blokih, tako imenovanih murinih blokih. In zdaj smo jih na nek način to vrnili nazaj. Rad bi seveda posebej se zahvalil še enkrat soprogi pokojnega umetnika gospoda Danča, ki jo posebej pozdravljam tukaj med nami in se zahvalil, da je mestni občini neodplačno odstopila skulpturo in moram se zahvaliti na tem mestu javno tudi Pošti Slovenija, ki je prisluhnila naši prošnji, prebelila prostor, kjer je ta inštalacija sedaj nameščena in jo namestila tja, kjer pravzaprav je mesto. Več kot sem že omenil v javnosti, da so bili klici tudi na mestno občino iz Portoroža, če prodamo to skulpturo v Portorož, in jaz sem se rekel, to je naše, to je Sobočko, to mi ne damo. In sem še posebej tudi zadovoljen, da je to tudi nam uspelo. Nekačin smo zbirko Murinih, oziroma parka slovenske skulpture Murinega, že afirmirali ob Evropske prestolnici kulture 2012, tako da na nek način se bom v kakšni misli pravzaprav ponovil oziroma sorodno tistim izhodiščem tudi potrdil. Torej, tisto, kar se meni zdi zanimivo, je, da Murska Sobota z prenovljenim parkom Murine skulpture oziroma Murinih skulptur dobiva nek manjko, ki v tem sijajnem urbanem okolju Murske Sobote, ki ga jaz seveda vidim dosti širše, v neki kontinuiteti od srednjega veka, ki je domala, pravzaprav ga ni in ga Sobota pravzaprav tudi ni uspela nekako zadržati, do prve, rekli, urbane komponente, ki jo je zastavil Takač, do izjemno pomembne, torej modernistične, funkcionalistične arhitekturne koncepcije, ne samo arhitekturne, temveč tudi urbane, arhitekta Ferija Novaka. V tem smislu je šlo za izjemno kakovostno produkcijo arhitekta, ki je v ta urbani prostor pravzaprav znal umestiti vse postulate modernističnega arhitekturnega oblikovanja in še več, ne, na nek način pri svoji kvaliteti tudi dosledno vztrajal. In z njegovim oposom in seveda s tistim, kar je na nek način v javnem urbanem prostoru fingiralo, je seveda potrebno omeniti na glavnem trgu Zmage oziroma nekdanjem glavnem trgu sijajni spomenik seveda Arončika in bratov Kalin, ki nekako predstavlja prvo dominanto v, rekli, skulpturi javni v soboškem urbanem okolju. Nekrčin še z nekaj malimi fragmenti se je ta podoba oblikovala do poznih 60-ih let in potem na nekrčin upade ta interes oziroma tudi neka vizija. Zanimivo je, da ravno v letu 1963 ne, Danči izoblikuje sijajno na konstruktivistične, se hočete celo zelo izjemno
konstruktivno, konstruktivistično koncepcijo izoblikovano mrežo, ki je zdaj srečno prenovljena in je na ogled na pošti, predstavlja most do tega, kar pravzaprav dobivamo z parkom, Murinim parkom skulpturo. Ravno Tiščev spomenik, torej semafor, oziroma veliki črni semafor, datira v letu 1963. Torej, srečno naključje je, da ta del, ki ga danes odpiramo, predstavlja kontinuiteto za naprej. Vendar bi morali pač na nek način se vrniti, oziroma se bomo, do izhodišč, ki pač predstavlja Murin park skulptur. Mura, bilo je že povedano s strani kolegice Metke Župana, je predstavljala nek, bomo rekli, pomenljiv, bomo rekli, tudi aktivistično izjemno pomemben faktor v pokrajini, ne samo v pokrajini, Sloveniji, Jugoslaviji in širše. Mi vsi pozabljamo, da je pravzaprav Mura bila pri promociji tudi najbolj, bomo rekli, umetniško produktivnih ansamblov, denimo Pandurja in pa podobno, tam v poznih 80-ih letih in zgodnjih 90-ih. In tako naprej, skratka, ves čas se skrbela za neko, bomo rekli, širšo, univerzalno, če hočete, svetovljansko prepoznavnost, kar nas zadnje z njeno produkcijo tudi nekako gre. No, in v nekem, bomo rekli, pomenljivem razmerju do afirmativno zelo pomembne, rekli, razstavne produkcije, ki je potekala v okviru Bienala male plastike v galeriji, začenši z 1973. letom, se nekako formirajo tudi zbirke podjetij. No, in v poznih 80-ih letih oziroma zgodnih 90-ih letih dozori ideja, da bi v napredstvah v novem okolju tovarniškem izoblikovali tudi par skulptur. Mora je več čas pravzaprav držala nek zelo visok nivo, ki kdaj umanjka. Umanjka recimo to, kar pravzaprav danes gledamo. Namreč povabila je k sodelovanju, torej zato, da so nekoga povabili, je zadaj stal nek, bomo rekli, izjemno razsvetljen tim poslovodstva. Jaz bi pravzaprav na tem mestu moral opozoriti na pokojnega Karla Sukiča, pa še nekoga drugega, tudi recimo krok umetniški krok soboški, s Ferjem Mesaričem in še kdo kom drugim, ki so nekako prispevali k temu, da je dozorjena situacija, ko so k sodelovanju povabili profesorja dr. Staneta Bernika, ki je avtorsko izoblikoval ta park slovenske skulpture v Muri. Torej, gre za avtorsko koncept Janeza Bernika, ki je odličen poznavalec ne samo kiparstva, temveč tudi urbanizma, arhitekture in seveda si je znal skozi vlastno strokovno izkušnjo nekako osmisliti koncept, ki prinaša pravzaprav to, kar danes imamo v mestu na Štefana Kovača. Torej, Stane Bernik je zelo slotljivo koncipiral to, bomo rekli, konglomeracijo parka in sicer iz avtorjev, ki so na nek način tedaj že bili zdavnaj afirmirani, začenši že z Tihcem, ki je tu zastavil, to bomo še videli, prvo delo, torej njegov veliki črni semafor. Potem seveda Janeza Bolke, ki je v tem obdobju seveda že doživel neko, bomo rekli, občo uveljavitev, se zadnje izrazito visokomodernistični postmoderni koncepti Luja Vodopivca, sijajnega Janeza Renasa in tako naprej. Skratka, nekako je v konceptu vsebinskem sledil tistim izhodiščem, ko se skulptura oziroma kiparstvo visokomodernistično preveša od minimalističnega k aluzivnemu. Torej, na srečo je šlo za avtorje, ki so to aluzivnost izrazito, bomo rekli, svojsko znali apostrofirati in tudi uveljaviti. In zdi se, da vrednost teh skulptur pravzaprav je izraziti avtorski in krati tudi univerzalni razsežnosti. Torej, tisto, kar na nek način nas nauči, zdaj v tem razmerju, se pravi, med mrežo iz 63. leta, morda sem prej pozabil Štefana Kovača, Mikija Mustra, nekako sijajna kontinuiteta z nesrečnim dohodom do tega spomenika, ki bi ga morali podnujno ukiniti, ne, za potko, za polaganje vencev, ker nekako ruši temeljno orientacijo prostostoječega javne plastike oziroma skulpture. In seveda na nek način premošča s parkom skulptur Murinih tudi v 90. leta, ki ga pač nekako prepoznavamo v koncepciji Marka Pogačnika in njegovih litopunktur. Torej, Sobota dobiva
z vsemi temi, bomo rekli, skulpturami, umetninami v javnem prostoru neko izrazito močno kontinuiteto od modernistične, bomo rekli, zgodnje modernistične, preko socrealistične do visokomodernistične in celo postmoderne arhitekturne govorice oziroma koncepcije. Torej, če nekako še skušam na koncu kritično postaviti neko misel, pa je ta. To je pravzaprav tudi zdaj, ko vidimo te sijajne skulpture, visokih, bomo rekli, kvalitet, se kaže, kaj pravzaprav imamo v urbanem prostoru po tem času, ki sem ga pač opredeljeval. Skupno 8 skulptur je bilo tako odkupljenih iz stečajne mase Mure v letih 2012-2016. Nekatere so bile medtem žal odprodane.